Slovenska osamosvojitev, ki je praznovala 25 let, se pogosto praznuje in prikazuje kot zgodbo o uspehu. Tudi običajno nas v Evropski uniji drugi dojemajo, oziroma slovensko državo, kot tako. Ni šla čez take pretrese, kot so jih recimo v 90-ih doživeli na Mačarskem ali pa kje druge. Pa vendarle tvoja knjiga prikazuje tisto temno, sivo stran, da je ta zgodba uspehu navidezna. Kaj je urednika knjige, sicer urednika knjige Markusa Ferrara, prepričalo? Ne nazadnje tudi pravi, da to je knjiga, ki do zdaj še ni bila napisana. No, predvsem je tako najdu stvari, res da gre za Slovenijo, ki je pa recimo pač taka, kakršna je, a ne, da je pa model za druge države v dobrem in slabem, to je zanimivo. Zdaj, jaz imam včasih tako tak nelagoden občutek, zdaj, da tisto blatim državo na tujem, ko govorim, ne, o pač o tem, ampak to ni, ne vem, zdaj, če govoriš resnico, pa ni to, jaz bi celo rekel drugače, čisto nasprotno, da je celo, da smo lahko Slovenci ponosni, da si lahko privoščimo, da govorimo o popravic v svetu, kaj se ne zgodi. In o pozitivnih straneh, in o negativnih, zato je toliko pozitivnih strani, a ne, tlele v Sloveniji. A ne. Vse so, bom rekel, taki črvički, ki nažirajo to svetočo češno, pa sadove, ampak sej, poseben, če odbliz gledaš, a ne, na dele, če to lepa svetoča češnja, k, ne vem, film Davida Linča. Ampak vendarle, je toliko dobrega v tej sami osamosvojitvi Slovenije, da tudi te slabe strani, da se kdaj premagati in sama knjiga, da lahko govorimo tudi o senčnih straneh, kot je Janez Markeš napisal, o senčnih straneh naše osamosvojitve, da je že to, a ne, bom rekel, plus za eno državo. Bom rekel, lejte, samo ozrimo se okoli. Koliko držav v tej naši okolici lahko po pravic govori o tej svoji zgodovini. Avstrijci, boh pomagaj, ne? Čeprav je 70 let že minilo. Hrvatije so izvedli najhujše etnično čiščenje na Balkanu, 250 tisoč Srbov so iz maščevanja pregnali. V Srbiji pač začeli so to morijo balkansko Miloševičev režim in šovinizem in tako naprej. Mađari, oni imajo pa že sedanjost tako obremenjeno, pa zagovedno, da v preteklost niti ne bi kje dosti šli. Ne? Tako da, lejte, to, mislim, tudi jaz sem se in pogovarjal in z editorjem oziroma urednikom, a ne, sem te dileme nekako sprožil, pa je takoj me rekel, dej, ni tako, pozabi na to, a ne. Druga stvar, ki mi je pa sam, a ne, prevajalec Vasilij Volarič, Slovenec, živi v Ameriki, Slovenec z velikim srcem, sem rekel, veš, tole prevedeš, to košta, pa to je rekel, daj ti jo jaz za ston prevedu, ne, sem rekel, ne boš, ti bom toliko denarja, eno tako nagrado simbolično zrihtal, pa prevedi, a ne, in je to naredil in potem je šlo pa vse lažje. Ker res, en tak, pa še nekaj, ne, bi rekel, na koncu pa ne najpomembnejše, a ne, v vsem tem, če človek veliko sanja, a ne, samo kdaj pa kdaj, kakšne sanje tudi uresničijo, a ne, zdaj, če ste opazili, sem sanje rekel z veliko začetnico, a ne, zdaj tudi lahko rečem, zato ker rok zraven bi rekel, kaj sem je spet upravljal, v glavnem sanjam, ko delaš sanjam, ti nikoli ni dolg čas. Danes dopoldne, ni bilo nič, oziroma smo vse tako v glavu še imeli ideje, zdaj le zvečer je pa vse zrihtano, celo tist link, ki bo nas nekako ljudi, bom rekel, zainteresirane vodil na platformo za množično financiranje. Balkanske vojne, posebej 90. leta, so še vedno aktualna tema na Balkanu, tako rekoč v vseh nekdanjih jugoslovanskih republikah, v katerih si ti, iz katerih si poročal v času vojne, v pripravah na vojno in tudi v času drugih sprememb. Pa vendarle, da dobiš za recenzijo v slovenski, nekem slovenskem poglavju te vojne, ki je velik madež na zgodovini tudi Evrope,
kako privabiš Florence Hartmann, Evo Žoli ali pa tudi preiskovalca nekdanjega prodaje orožja v Južni Afriki v času apartheida, tudi poslanca doktorja Feinsteina. Kje oni vidijo vrednosti knjige? Govoril si z njimi, ne nazadnje, njihovi komentarji so zelo laskavi. Zdaj, kako jih premabaš? Prašal sem jih, ne? Jaz pravim, beseda je kon včasih, ne? Včasih je crkna, včasih pa tudi ni, a ne? Tako da, zdaj, ja, se veš, sej, Helena, ti si novinarka, a ne, mi novinari imamo eno prednost, da nimamo kaj izgubiti. Da rečemo, okej, okay, daj, poslušaj, Evo Žoli sem, do Eve Žoli sem prišel z pomočjo Draga Kosa, ki je Drago Kos, večno preganjani kriminalist tukaj, pa je v tujin nekako se najdu s temi somišljeniki, s temi, ki dejansko neusmiljeno in dosledno preganjajo korupcijo in je najdu, ki sem napisal, ne, je najdu, je Vodžolik sem napisal, da je odvetnica in evropska poslanka. Je Rok rekel, pa ni sam to, ne moraš sam to reči, nekaj tako mi je rekla, ne vem, kaj ne, jaz se rečem, ne, jo, o, ne pa ima prav, ne, to je ne, dejansko, bom rekel, ena največjih borg proti korupciji v evropskem prostoru. Andrew Feinstein, Andrew Feinstein je bil v Sloveniji, jaz sem ga zamudil, no? Dobil sem ga pa pred mojega kolega, novinarskega kolega, dragega prijatelja, Gorazda Rečnika, ki je naredil intervju z njemu in sem tudi tele izjave z njegovega intervjuja vzeti, ker je tako perfektno, tako dobro, tako jasno povedal, a ne, sem sva se zmenila, da bo on še povedal kaj posebej za ta film, a ne, pa še vse ni treba, vse sem že vse povedal v tem intervjuju. Florence Hartmann je že tudi kar naša stara znanka, bila je v Ljubljani, prevod isto v založbi Sani, Mir in kazen, ona je tudi ena taka borka, ki je tudi plačala za svojo poštenost in doslednost, namreč, ko je razkrila dokumente, ki jasno dokazujejo, da je bila Srbija neposredno vmešana v genocid v Bosni, v pomor 8000 muslimanov v Srebrenici, a ne so jo potem, zato ker je pač kršila, ne vem kaj, pravila Haškega sodišča, so jo potem v zapor strpali in je tam en teden bila tako rekoč najhujšimi zločinci, ti, ki jih je ona obsojala oziroma razkrinkala. Ne? Kakšen paradoks, ne? In to Haško sodišče, ki naj bi prispevalo k umiritvi razmer oziroma ki naj bi celo prispevalo k neki harmoniji na Balkanu, k neki, ne vem, spet eni kaj s tem, novi po prekinitvi sovraštva obratno, celo pospešilo je sovraštvo, čeprav v redu, Haško sodišče je obsodilo določene akterje, zdaj smo videli par dni nazaj za dosmrtno ječo Ratka Mladiča in to po več kot 20 letih. Raziskovanja pri prodaji orožja in mogoče njihovim končnim uporabnikom je bilo ogromno. Naredil so več kot 100 intervjujev, več kot 10.000 dokumentov je bilo uporabljenih. Razlika med tema dvema knjigama je tudi ta, da v slovenski verziji so še priloženi dokumenti, v angleški ni, verjetno zaradi jezika in problema prevajanja teh dokumentov, ki mogoče tudi niso za tujo javnost tako relevantni. Pa vendarle, ali obstaja kakršenkoli podatek, si naletel na njega, kje je to orožje pristalo? Je mogoč, ravno ko si omenjal vojne zločine na območju nekdanje Jugoslavije, kako slediti temu, ali je bilo s tem orožjem, so bili zagreženi najhujši zločini, kot je recimo tudi genocid. Prodajalcem orožja to ni pomembno. Komu? Kdo je končni uporabnik? Zato je to tako donosen posel še danes posod. To je res. Prodajalci glavno, da kasirajo provizijo, kam gre, orožje jih pač ne briga. A ne, tukaj v Sloveniji, tako, v neko konkretno pri slovenski trgovini z orožjem je treba biti previden.
A ne? Ni vsaka, bom rekel, prodaja orožja bila, bom rekel, tisto, v redu, embargo je bil, a ne? Da je bila v bistvu napačna. A ne? So recimo, tudi treba pomagati branilcem. Ne? Sej v bistvu, ko so Hrvati dobili orožje, hrvaški branilci, a ne, so se branili. A ne? Ampak se v redu, so ga tudi po petkratni ceni plačali, vmes so bili tudi posredniki, zanimivo, a ne? Sej, ko so tisti reveži zbirali denar, so ga dali prvo posrednikom, ta je svoje vzel, potem je, so svoje vzeli v Sloveniji, potem pa še on ga pripelo svoje vzel, tako da je ta orožje, zato je bil toliko preplačen, pa vsak je nekaj dobil do unih branilcev, je pa prišlo ali pa ni prišlo. Sej tu primer, kako so branilci Zadra, ko jih je, evo, ta isti mladič jih je rušil, bombardiral, takrat starodavno mesto Zadar, so plačali orožje prek Orbisa, potem ga pa niso dobili, potem so pa dobili sam račun, ja, malo se je podražal, veste, štirket več. Da jih ni srama. Ne? In tako, hočem reči, da dejansko prodajalcu je vse eno, kam gre orožje, važno, da on pokasira. Mimo grede tudi iz borovnice v to orožje, ki je šlo v Kočevsko reko in potem naprej na Hrvaško, je bilo dejansko, je šlo preko Hrvaške, velika večina ga je šla v Herceg Bosno, paradržavno tvorbo in danes so teli akteri te Herceg Bosne, ne, so bili, koliko je bilo, 6 obsojen na 111 let zapora. Ne. Mm. To glih ni bilo v teh, bom rekel, prodajalcev eno veliko etnično dejanje, da so koga podpirali, ampak so dejansko zločinski paradržavni tvorbi prodali. Zdaj, tako je, jaz mislim, da je preprosto rečeno orožje kot voda, ne? Da zmeraj najde pot tam, kjer so vojaški konflikti. A ne? In seveda, ni čudno, da se to orožje se je iz Bosne, a ne? Se je znašlo v Siriji oziroma tam na Bližnjem vzhodu, kjer so vojaški konflikti. In tudi zdaj, a ne? Nekaj je zanimivo, verjetno ste gledali tisti film Gospodar vojne, a ne, Nicolas Cage je igral in tam je en detalj, ko se je z unim ruskim generalom pogovarjal, rekel, a ne, tako sta šla v tist, sta se sprehala v tistih ogromnih vojaških skladiščih, a ne, rekel, no, tlele je približno 13 tisoč kalašnikov, potem sem še prav pošel gledati, a 13 tisoč, pa to za tele slovenske razmere ni nič, pa to je vsak kontejner, vsaka tako imenovana pošiljka za Slovenijo je imela, celo tretja dobava uradna je imela 29 tisoč, se pravi, še enkrat več orožja, kot je un rekel, 13 stavžen, koliko je to, ne? In to hočem reči, kakšne razmere te orožarske trgovine so pri nas bile, ne? Koliko orožja je šlo preko Slovenije, koliko ga je se odprodalo, se ste videli Miloševiča, ne, ki je rekel 5500 ton, toliko orožja bilo, da bi Slovenci in Hrvati posekali celo jugoslovansko armado, vse tanke, ki se je za glavo tako naredil, da se ga ni slišal in je potem moj dragi kolega Matjaž Prangeš mu pomagal, da je to povedal potem je poznej povedal, da je vrednost tega orožja iz ložnice bila, recimo piši, 950 milijonov nemških mark. Zdaj pa revalorizirajmo, jaz sem slep matematik in poskušamo s tem denarjem zamašiti te bančne luknje. No, denar, ki ga nikoli verjetno ne bo, dokler bodo davčne oaze in sumljivi tokovi obstajali. Slovenija se omenjala tudi v tujih medijih pred tedni, ko je poskušala svojo samostojnost v nasprotju za špansko ustavo izvesti Katalonija. Slovenija je bila tam znova kot ta svetel zgled, nekdo, po kateremu se je potrebno zgledovati, iskali so podobnosti z osamosvojitvijo. Pa vendarle, kaj smo se mi, tvoja knjiga Prevarana Slovenija in nadaljevanje trilogije, o trgovini z orožjem, kaj smo se mi, kaj se je slovenska javnost naučila, se je kaj, kakšni so odzivi do zdaj? To pa treba njih vprašati. No, ne, se hecam. No. Ja, v glavnem, tako je, če se vrnem k začetku te knjige februar, mislim, da je bilo pomladi, ja, konc februarja, lansko leto, je bil prisoten en velik strah,
Namreč ob vsem preverjanju, ob vsej previdnosti, to knjigo sem vendarle delal sam, trilogijo sem delala dva, pa sva imela tak sistem, da sva en druga nadzirala, da ni niti miška nama ušla, bom rekel škrat, tiskarski ušel. Ja sem bil pa sam, je pa toliko težja, ne? In sem se dejansko bal, tukaj, a ne? Zdaj, če pravimo, da je knjiga kot otrok, ki ga mu vdihne življenje, pa ga daš med ljudi in ti ni vseeno, kako potem ta tvoj otrok živi. Želiš mu vse dobro, ampak to je preiskovalno delo, tle je pa razlika. Ne? Tudi otrok je človek, nema, z vsemi dobrimi, slabimi stvarmi, z vsemi napakami. Pri preiskovalni knjigi ne sme biti napake, niti ene napake. Zdaj, Helena, zdaj už rekla, ja si najdla nekaj... Slovnične napake. Ja, slovnične, v redu. No, se to moram tudi povedati, da... Tak, no, ampak čakajte, da to do konca povem. Do dejansko, če bi ena sama napaka se pojavila, a karkoli, da sem kaj narobe ali tudi podatek, bi ti nasprotniki, ne, tisti, ki so dejansko ta orožarska mafija, ki ni samo orožarska mafija, ki je dejansko obveščevalna služba v malem, ki je država v državi v malem, ki ima svojo obveščevalno službo, tako rekoče, ne, in dejansko poskuša obvladati ljudi, ki ima svojo civilno iniciativo, ma bi me zmlel, a ne, in če bi še recimo tok let prej, a ne, to delal, bi ne bi mogel narediti, a ne, se so bliže pred mano ljudje, novinari, Matjaž Frangeš in tako naprej in oni so dejansko nosili glavo v torbi. Meni je bilo lažje. A ne? In tudi zato je bila potem angleška izdaja v redu, če je bila pri prvi knjigi, res je bil prisoten ta bojazen, a bojo ljudje sprejeli, ali bojo rekli, ma ne, to ni, to je propaganda, ne verjamemo temu. Ko je pa sem videl, da je bilo prodanih več tisoč, menda 5000 izvodov, a ne, te knjige v dobrem letu in pol, potem sem pa rekel, vendarle se je prijelo. In tudi zanimivo, nisem imel kakšne posebne medijske podpore, sej jo niti nisem iskal, a ne, zdaj jaz sem sam novinar, pa ne vem, pa rečem, a ne, malo narodne, rečem kolego, posluša bi mi naredil reklamo za knjigo, ne, a ne, ne, daj, povej, no, mislim, okay. Kako je to, no. Ok, ne, pa povem. Ne, sama, mislim, ja, jaz ti ja. Ne bom povedla, ampak recimo recenzentka, spomen, kaj Hribar je pri slovenski izdaji Prevarane Slovenije zapisala, to je knjiga, ki Sloveniji vrača dostojanstvo. Avtorica prav tako enega poglavja slovenske osamosvojitve, ki še vedno ostaja odprto, to je Skrito povelje, Draga Potočnjak piše, to je Biblija slovenske osamosvojitve. Novinar Erik Valenčič, knjiga, ki bo napajala bodoče zgodovinske učbenike. Janez Markeš, novinar denimo, Resnica v Sloveniji in sencah njenega nastanka. Zgodovinar Zdenko Čepič, resno zgodovinsko delo, ki dokazuje, da zgodovini ni mogoče obežati. 40 predstavitev po Sloveniji se je imel skupaj založbo Prevarane Slovenije. 5000 izvodov je bilo prodanih, če se ne motim, 2 natisa sta bila, se pravi knjiga, ki je šla v ponatis. Torej, Sloveniji obstaja interes za to temo, očitno je še veliko neznanega, čeprav knjiga se bere kot roman. Knjiga ni klasična, kaj se vem, za mene zgodovinska knjiga. Ja, seveda, zdaj, če hočeš jo približati bralcem, moraš biti, kako ne rečem, ljudski, no, ali pa tako, postavil se vlogo bralca, no, sej, tako, v tem smislu. Zdaj, to, kar si ti naštela, mater, to je pa res fajn imeti dobro prijatelje, ne, dobro, kva pijete, če jih dotlere, no, ampak vendarle, zdaj, seveda, si omenila Drago Potočnjak, ki mi je veliko pomagala. Moram reči, da je ona tudi izkušnje, ima strašne za to knjigo Skrito povelje, se jo poznate, a ne, kako je dejansko razgalila do naga in slekla tiste lažne domoljube, a ne, kako so svojega človeka zahrbtno ustrelili in potem njena sestra, kako je dejansko me spominja na tisti film Točno opoldne, kako se je šerif sam proti celi bandi, a ne, se je nekak šov, a ne. In pa vendarle, ne, je nekaj ustane, no, jaz bi rekel,
da so te eni, gospa Emilija Mrlak je moralna zmagovalka s pomočjo sestre, ki je napisala knjigo. A ne. Hkrati je pa ta storilec, ki sam deklariral neki Tone Krkovič, kaj je že bil, je pa en tak izprijenec, ki niti ni zmogel toliko, bom rekel, človečnosti, da bi se upravičil. A ne. To je pač eno poglavje, ki ga opisujem v knjigi, ki je dejansko tudi tiste ljudi, ki so brala, ne, stojine, editor oziroma prevajalec jih je najbolj ganilo, pa kup teh ostalih zgodb, no, in a ne, ki sem dragi dal tisti prvi osnutek knjige, je rekla, Matej, to je slabo, ne, dej, poprav, ne, to pa poprav. Če mi rekla, da je dober, pa je knjiga ne bila dobra, ne, pa sem popravil tako, da slab napišeš, pa toliko časa sediš zraven, toliko časa razmišljaš, pa pišeš, dokler misliš, da ni, da je dober, a ne? A ne? Vendarle. Pa sej, zdaj, tako, če se prečujem, a ne, so bile tudi kritike. Prav take, no, kar povej. Tistih omenjenih glavnih trgovcev s smrtjo. So bile kritike ali odzivi glavnih trgovcev v smrtje. Recimo kaka tožba ponavadi. Ne, tako je. No, ja, videli prva stopnja je tožba. No, vem kva, hoče se je bilo, ne, tu sem že rekel, če bi dejansko bila kakšna napaka, pa tožba, vse so teli, kaj je predsednik SDS-a, on je verižni tožilec, ne, za vsako stvar toži, ne, toži, mo bi mene tožil, pa še kaj zraven, no. Ampak, okej, okay, ni mo, in potem je glavni odgovor je ignoranca. Ma, a ne, sej od Krkoviča tudi ne moreš pričakovati, da bo bral knjigo, no, pa ne mi zamert, no. Zdaj, Janša, no, pa sej, hvala Bogu, da jih imamo, da se lahko norce z njih delamo, no. A ne, Janša pa je pa še boljš, ne, Janša pa ne bere, ampak ve pa vse. To je zanimivo. Ne, jaz nisem prebral, ampak lejte na strani tok pa tok, je, a ne, ampak to se je on prej usajal. Zdaj le, a ne, prav, pa sej vse, pa Lovšin, ki je bil omenjen. Prav, v redu, imamo sodišča za to, če kjer mu nekaj všeč, ne toži. In to je takrat rekel, jasno, ki je bila zadeva, ki je že zastalala, in smo slišali tudi gospo generalno toživko takratno, ne, Barbaro Brezigar in tako naprej. Ne. Tako da, zdaj, z njih kritike ni bilo, če bi pa bila, bi pa vedel, da bi spin naredil, da bi tako obrnil, da bi bilo njim škodo in so raj tih. No, po svoje pametno. Mislim, to je pa kar modra ideja oziroma modra poteza in jem se jih namaram drugače, ampak kaj pa treba dati kar priznanje, a ne, da so tih. No, bolj je zanimiva bila kritika kakšnih tako teh, bom rekel, konstruktivna kritika. Zdaj, dober, gospod podpolkovnik Miha Butara, mu ni bilo všeč, da sem citiral Slaparja. Pa sem nekaj v redu, vidva Slaparja se zmenta, povejta, kaj je bilo, kaj ni bilo, jaz sem napisal svoje. Potem je bila pa ena zanimiva zgodba, ki jo moram povedati, Gorna Radgona. Gorna Radgona, mene je bilo po svojem malo strah, po svojem je bil pa izziv, ker nisem bil najbolj, bom rekel, nežen do teh ljudi, ki so branili, ki so takrat se borili v Gorni Radgoni. A ne? Zakaj? Jaz sem povedal, šlo je zato, da je armija takrat JLA s tanki prodirala v Gorno Radgono in tam so jih pričakali eni fantje z molotovkami in so kar zažgali nekaj vojaških vozil. Potem je pa armada, so pa kar resno udarali in so par hiš porušili, pa nekaj civilistov pobili, zvonik so porušili. Meni Milošević povedal, da sta bila dva ostrostrelca v zvoniku in sta ga zgrešila, tega poveljnika Popova in sta potem bežala. Ne, še dobro, da sta zbežala, da so pa zvonik porušili. No? V glavnem, zlo jih je motil te branilce, da sem povedal, da so lahko miselno to naredila. Ne? Jaz sem jih razočaral, sem rekel, jaz moram ustrajati pri svojem zaradi teh in teh razlogov. Potem so bili še bolj užaljen, potem nekdo je rekel, a veš, citiral si pa vojaškega izvedenca, ki bi včasih oficir JLA, pa sem rekel, dobro, se smo vse JLA služila. Ne? No, potem je pa spoštovani prijatelj, vojaški veteran,
Milošonc rešil, ki je rekel, lejte, tako zelo preprosto, zelo, kakor on zna, zelo jasno in pa strokovno povedal, veste, če se že glih spopadate s tanki, se raj spopadete zunaj naselja, zunaj mesta, ne, pa da pustite noter in da potem civilisti nastradajo. Ne. Je pa, sveda, se pa treba vprašati, to je pa spet nadaljevanje zgodbe, ki jo sicer nisem razpredal, zakaj pa ravno Gornji Radgoni? Ne? Odgovor bi bil lahko, zato ker so bile kamere na avstrijski strani in so vse snemali in nekdo je hotel, očitno, da se potem v svet ponese zgodba o Sloveniji, ki je v plamenih, kjer se rušijo hiše in tako naprej. Ne? Tako da provociranje vojne je tudi to je omenjeno. Pa predvsem, ne, sej knjiga je vendarle večplastna. Ne? Govori o te okoliščinah razpada Jugoslavije, o vzrokih razpada Jugoslavije. Govori o častnikih teritorijalne armade, ki so izpolnjevali ukaze, kdor izpolnjuje ukaz je faca, kdor ga pa ne izpolnjuje, pa tudi, je pa še večja faca, ne? Posebej, če je ukaz naumen, če je ukaz tak, da reče, ja, morate napasti vojašnico. In tukaj je kar eno poglavje namenjeno temu, sploh sta izpostavljena dva, doslej relativno neznana, saj častnike teritorijalne obrambe, ki so jih vse medalje v glavnem zgrešile. To sta Neven Borak in Cvetežar, August Cvetežar, ne bom kar direktno povedal, ne vem, ne, in tako, ne, tako da ni še vse končano glede te osamosvojitvene vojne. In tudi glede teh, bom rekel, vloge posameznih oficirjev jugoslovanske armade, jaz sem nakazal nekatere stvari, ne, bo treba, tudi zgodovina bo mogla odgovoriti, kakšno posamezniki, pa Konrad Kolšek, takrat, ki je bil poveljnik zagrebškega, ne, vojaškega območja, pa admiral Brovet in tako naprej. Ne. In jaz sem omenil sicer enega generala tukaj, da, in tudi, če tukaj bi rad omenil film Barbare Furjan V imenu resnice, ko je general jugoslovanske armade, nekdajni general, upokojni general, Marjan Vidmar, lepo povedal, je rekel, veste, in je zelo jasen povedal in zelo lepo pravici, je rekel, večina, rekel, po moje, velika večina oficirjev JLA je bila proti vojni. A ne? In tudi njihovo vlogo, dokumentov nimam, pa verjetno bojo še prišli, še hrani, a ne, JLA, verjetno bojo prišli in mislim, da bo tudi o tem bo treba reči, a ne, sej, če ne govoriš o nasprotniku, a ne, v eni knjigi, če govoriš samo o lastnih zmagah, o lastnih, poveličuješ samo svoje, potem se mi zdi, da kar manjka, no, da je tudi treba tudi drugo stran pogledati, ne glede na to, koliko je neprijetna. No, seveda, razčiščevanje zgodovine nam pomaga z nekim pogledom v prihodnost, dokler ni zgodovina jasna. In te osamosvojitelji nekako postajajo zdaj ne več angeli, kot so bili prikazovani nekoč, lažni heroji, pa vendarle, te ljudje so še vedno na oblasti, imajo moč v rokah. Kdaj lahko pričakujemo epilog? Dva sodna epiloga, dva sodna procesa nista pripeljala nikamor. Pravna država ne deluje. Če pogledamo danes javnomnenjske raziskave v tej državi, ljudje politiki ne zaupajo. Ne udeležujejo se volitev. Ne zanimajo jih. Zanimajo jih pravice. Vsi se sprašujejo ob vsakem ekscesu, kje je pravna država in kaj je njena funkcija. Koliko je to poglavje in ravno te ljudje, ki se izogibajo roki pravice, ker so z njo tako rekoč prijatelji, ampak v nasprotnem smislu, da bi bila družbi dosežena neka pravičnost. V kolikšnem smislu to poglavje zgodovine in ta neka mitska osamosvojitev, ki to ni bila, otežujejo še današnje družbeni položaj, ne nazadnje, tudi položaj mnogih ljudi, ki so se danes znašli v revščini, z nizkimi socialnimi prihodki, z nepravim priznanjem, ki si ga zaslužijo iz tistih 90-ih let. Ne nazadnje, tudi če gledamo okrog nas,
kako v vsaki obletnici pišejo o razpadu Jugoslavije, kdo je koga napadil, komu je bilo v interesu razpad tega. Je vseeno ta resnica neka drugačna, kot jo poznajo ljudje, ki so bili takrat dejansko v prvih vrstah in akterji. Ja, zdaj... Malo sem zakompliciran. Nisem zakompliciran, ampak se mi zdi, da si napačno vprašanje postavlja, da jaz sem tle, kako že prav, don't shoot at me, I'm only the writer, kakorkoli, se pravi, ne streljati name, jaz samo pišem. Zdaj, naloga nas je v bistvu javno, kritične javnosti, da vendarle upozarjamo na stvari, da pišemo, tako kot je, smo tako v podrejenem položaju in mi nimamo nobenih mehanizmov, oblasti v rokah, nimamo sredstev prisile, imamo pa eno prednost, da lahko vse po pravic povemo. A ne? To je pa res tisto, za kar je vredno, a ne, to delati. Čeprav, tukaj rabiš samo eno dobro založbo z velikim srcem ali pa jajce, kakor hočeš, pa računalnik, ki niti ni nujno, da je priklopljen na internet, mogoče še boljše. Ne? In s tem, a ne, sam tako je, lejte, to javno mnenje je tako počasi se obrača. A ne? Zdaj, ampak bi zadevo obrnil na pozitivno stran, tako da, če že samo ta segment pogledamo, a ne, sej trgovina z orožjem ni zdaj najbolj pomembna stvar. To je stvar preteklosti, ampak vendarle je bila največja afera, in, ki se ni razčistila in korenine oziroma lovke segajo še v današnji čas in se bojimo, da bo prišlo do prvih nekih nakupov in večje količine orožja, se bojo spet razni jurčki in drugi posredniki najdeli. A ne. Tako da, če obrnem na svetlo plat, se je vendarle nekaj spremenilo, a ne? Se spreminja. Poglejte, 10 let, a ne, se tole, ali pa že več, 10 let, ker samo sam se ukvarjam s tem. Prej so tudi novinarje pisali že tako sproti, a ne, pa se jih zmeraj zmlel. Zmeraj je bil kakšen petelinček, ki je prezgodaj zapel in ga je dejansko se s tem ga je uničil in so ga, možgane so mu uprali. In koliko je ljudi, ki so dejansko pošteno povedali po pravici in danes so mareveži, ali so džanki, ali so popolnoma v neki anonimnosti, ali so bolniki takšni drugačni grozen. Ne? Ampak sej brez njih tudi verjetno potem mi ne bi nadaljevali. Jaz sem ta zadnji v tej verigi, a ne, ki sem se pozno lotil, mi ni bilo doma, kako ne rečem. No? Ampak vendarle je zdajle javno mnenje takšno, tako nastrojeno pred tem lažnim osamosvojiteljem, da praktično ne verjamem več, da bi se kdajkoli lahko, pa ne bo SDS ali pa ne predsednik, da bi se lahko spet povzpeli na oblast. Nemogoče, mislim, to si kar bi upal trditi, a ne, da enostavno, da so ene karikature preteklosti, ki so zaznamovani in najboljše, da ne vem, prepustijo, a ne, bom rekel, položaj mlajšima. Ne? Tako da, če se vprašaš, je vredno, pa rečeš, ok, denarja ni, zdravje tudi ni, na koncu pa rečeš, ja, je vredno. Te akterje, like poznamo v Sloveniji zelo dobro, ker so ves čas na sceni, ampak vendarle, kako prepričati s knjigo Patriotism for sale, domoljubje na prodaj, 6 milijard drugih zemljanov, oziroma 7. Kako nekoga v Ameriki recimo prepričati, da je to knjiga vredna branja? Zakaj pa 6 milijard, ali 7? Kje pa se to dobila? Se kdo jih pošta, misli si poštepi. A tok ljudi, tok prebivalcev ne pozna Slovenije? Koliko je ciljna tvoja publika? Ne, mislim, da tudi kak indic bi to moral prebrati. Kaj so podobne zgodbe. Zdaj, kako ljudi prepričati, jaz ne vem, verjetno, sej, Katalonci bi že kaj najdeli za sebe tlele. Škoti bi tudi kaj najdeli. Ukrajinci,
tudi mogoče Grki, a ne, da bom rekel tako, vendarle, na podlagi pozitivnih in negativnih izkušenj. A ne. Je pa zdaj, kako ja enega tam, enega, kaj svem, enega japonskega gika prepričati, a ne, ali pa enega prešičerejca v Iowi sred Amerike. Kaj ima Donalda Trumpa? Donalda Trumpa ni vreden prepričevati. No. Ampak ne, dejansko se mi zdi, da ne vem. Ne, res, zdaj tele bo vredno, rok mi pomagal, on pozna te prijeme. Ne. Jaz sem tok, ampak nekaj pa je vendarle, no, da mi pravimo, ja, veš, tako zmeraj smo mejhni, pa 2 milijona nas je, ma ne, mi smo lahko veliki s tem, da povemo po pravic, vse lahko povemo, evo, na pladen smo se dali in mislim, da to bojo znali ljudje cent, tujci centa, ne, sej ste pa tudi o takih negativnih, a ne, Marko si bil navdušen, sej v filmu govoril mater tiste anekdote, pa se rekli, dajmo raj, kaj jaz vem, kaj popiti, pa počakajmo, a ne, da se tam zmeni v Beogradu ali pa v štabu, a ne, rekel, da smo outwitted, da smo jih prelisičili. In to je to, ne, mi smo jih, a ne, nismo bili kaj borbe, ne, vojne, niti ni bilo v redu, zdaj vsaka žrtev je preveč, a ne, pa vendarle v primerjavi z Hrvaško in Bosno nismo utrpeli takih izgube, a ne, hkrati pa smo pa tudi bili, smo pa tudi narod, ki lahko, tudi kot, a ne, dejansko vsi nismo imeli, smo imeli cel svet procep takrat. Cel svet smo imeli, nihče nas ni priznal, razen Kataloncev, a ne, vse so bili, poč da mu ne bil tlele v Sloveniji takrat, a ne, zdaj, kako smo mu vrnili, lahko, a ne, si misli, ti bolj veš, a ne, ampak tako, mislim, da je ta naš primer je stokrat bolj pozitiven kot negativen, da res lahko, a ne, tudi kako smo to, jele, a, kako smo jim dejansko, da so šli nazaj, smo jih nekako odslovili na lep način, da so vse tle pustili, pa da niso toliko pa škoda naredila. Ne? Čeprav res tisto, tista umazanija, ne? Tist, bom rekel, tist, jaz mislim, da je bil že narejen en tak master plan, kako, v redu, a ne? Tiste orožarske mafije, ki jim z eno besedo pravim, a ne? Kako dejansko v redu država se osamosvi, kako bomo pa mi, kaj bomo pa mi kaj imeli od tega, a ne? Pa dejmo si, a ne, nagrabiti denar, da bomo poj lahko, a ne, tudi z denarjem kupili vse, kar se da, tudi oblast, če se hoče, a ne? To je tisto, kar smo pa spregledali, dejansko smo to spregledali. Jaz, ko sem se s tem ukvarjal, sem videl, tle smo bili, pa tle so nas pa res okol prinesli, ja, pa nas ne bojo, vse ne moš cel življenje, celega naroda okol prinašati, a ne? To je tisto in še nekaj, ne? Vse je tudi, a ne, so tukaj, bom rekel, neka napotila ali kakorkoli bi rekel za prihodnost. Ne se pustiti enkrat, a ne, konkretno pri orožarskih zadevah, ne se prepuščati nekim sumljivim posrednikom, ki tukaj obljubljajo, kaj vse. Tako kot je Feinstein rekel, ni važen, kakšne orožje, važno je, da posrednik dobi provizijo. In Feinstein tudi pravi, da javnost bi morala preučevati in se seznanjati za sebino tvoje knjige in temi posli, ker recimo konkretno na slovenskem primeru tudi vidimo, da nekateri ljudje niso bili samo upleteni v trgovino z orožjem in tudi z drugimi načini preprodaje podjetij, ki grejo tudi dlje kot izven slovenskih meja. Bosna je eden tak primer, kjer je veliko slovenskih podjetnikov nam čez noč obogatelo in marsikdo pa je še danes tam slabše živi ali pa se mora odseliti zaradi tega in tako naprej. Kosovo je druga zgodba. Pa vendarle, kaj v bistvu razlika med tema dvema knjigama je tudi zaključek. Slovenska verzija se konča z poglavjem epilog brez epiloga, angleška verzija ima epilog.
Ja, to je pa se spet stvar urednika. Ne? Jaz sem napisal, ja, epilog brez epiloga. Pa kako je rekel, vse je epilog, kako je ja, to, ko si vse si napisal Prince of the Darkness, ne? Prince teme. To je pa naziv, ki ga je gospodu Janezu Janši podelil Janez Drnovšek. Ne? Po tolkih letih, a ne, v bistvu sožitja in sodelovanja in vzajemnega prikrivanja, a ne? Tako da Drnovšku je treba saj to priznati, da je vendarle na koncu spoznal, s kom je imel upravka. Tako da, glej si se nič kriv, editor, no. On se je resno lotil te zadeve in je tako res se poglobil v to in mi dal en, bom rekel, eno veselje do dela, ko je rekel, naboj se, sej, če bojo ljudje, sej, tako, branje knjig je naporno, branje knjig je vendarle naporno, ampak vendarle, tako, ljudi, ne smem pocenevati pa reči, ma se noben ne bere. Ma berajo ljudje, berajo in če je dobra knjiga, jo preberajo. Ne, zdaj, jaz zmeraj je tako, jaz ne vem, če je dobra, sej to bravci povejo. A ne? Jaz se trudim, oziroma vsi pisatelji se trudimo in zdaj ob, kolikor je bil strah dejansko pri prevarani Sloveniji, če je vse v redu, če je vse prav napisan, Zdaj vem, da je, a ne, v tej angliški začel, v slovenski je tudi v angliški, ne, razen tistih tvojih treh napak, pa jaz sem tudi eno najdu, se upravičujem, tam prejni sliki je 27. juni, ne 28. juni. Tako da, ja, še na potek, prosim, to je predizdaja, pre-edition, se bo Rok povedal, on je založnik, bolj pozna te izraze in tako, a ne, če najdete napako, dajte mi sporočiti, da popravimo, da bo v tisti pravi izdaji, ki bomo ljudem dajali za donacije, da bo brez napak. No? Ampak teh ključnih napak pa vendarle ni. Če bi bile, bi me že upozorila. Ne? Tako da ob vsem strahu in bo rekel negotovosti, a ne, kako naprej, kako to prodati, je pa vendarle to olajšanje, da je knjiga čista. Ne? In seveda, tlele, pred Roku dam besedo, da bo povedal, kako smo si zamislili z založbo Sanje ta projekt množičnega financiranja, bi rekel, pa to je spet neko tveganje. To je tako, bi rekel, tisto, ne veš, kaj se je zgodilo. Ne? Sej, če bi vedel, da bo uspeh, pa brez veze, kar takoli delate. Ne? Pa kako pravijo ljudje, ali mornarji pravijo, pas, ladja je najbolj varna v pristanu, ampak takrat ni mene koristil dne. Mm-hmm. Tako da bi mi dva počas... Ja. Zdaj bi kar, glede na to, da si že prevzel mojo vlogo, kar povabila Roka Zavrtanika, da predstavi ta unikatni projekt, gre za pionirski projekt množičnega financiranja knjige in to še za slovensko vsebino. Tako da Rok izvoli. Ok, hvala za besedo. Jaz sem Rok Zavrtanik, ne Zavrtanik. Lep zdrav sem. Pač zelo sem vesel, da danes ta projekt, ki je v bistvu več kot leto dni nastajal, lahko končno predstavljamo. Mogoče bi uvodoma te si dovolj sem par besed. Osebno, kot sem zapisal že v uvodu v Prevarano Slovenijo, ta vzorec korupcije se ponavlja vzdolž Balkana do Makedonije. Ne samo na področju trgovanja z orožjem, ampak tudi v bistvu nekaznivosti mafij, ki deluje na teh področjih, ki jih zanesljivo ščitijo pač oborožene in neoborožene sile kapitala, s katerim je bila Titova Jugoslavija sprta. Ne? To pomeni, da vse to poteka pod zaščito velikih botrov, ki pač delujejo anonimno, ki so, kot jih je Marx pravzaprav že v kapitalu, čo dokazal, to kapital je enako zarota. Jaz sem se kot študent, ko sem v začetku 90-ih hodil recimo v London, sem enkrat opravil vrsto intervjujev z velik neodvisnimi založniki v Londonu in tudi uredniki revij in sem bil začuden, v kakšni revščini pravzaprav te ljudje živijo. Začuden sem bil s kakšno težavo in kako v nizkih nakladah delajo. Danes razumem, kapitalizem načrtno preganja knjigo, jaz se velikrat počutim z mojimi kolegi, nekateri bi pravzaprav zelo zaslužili, da bi danes pregovorili, pa nekak upam, da bojo prihodnosti kmalo, to so v glavnem bolj kolegice ženskega spola. Torej, se počutim kot v partizani. Ne?
To pomeni, delamo po noči, po dnevi za ljubi kruhek in, in vse to nas je zdaj navedlo. To, mogoče bi še to povedal, da redno obiskujem mednarodne večje sejme, pa tudi leto sem pod utisom sejma v Beogradu, knjižnega sejma, mimo glede fantastičen, zame najboljši sejem v Evropi, najbolj resničen knjižni sejem, najbolj srcem in malo manj s kapitalom, frankfurtski sejem, ki je, dobro, daljši komentar. In ta ozorec se ponalo se posod. Tisto, kar je nedvomno, je to, da je cenzura na Zahodu veliko hujša, kot je tista v Iranu, da nimo, čeprav boste na frankfurtskem sejmu na najbolj izpostavljeni točki, že odkar hodno tja od leta 2000, najdel zbirajo javno peticije proti cenzuri v Iranu. Ogromno podobnih knjig teh v Ameriki, denimo, je že desetletja pravzaprav mrtvih. Avtori sami so se organizirali v, pogledajte, Forbidden Bookshelves. To so knjige, ki so ključne za razumevanje sodobne in polpretekle zgodovine Združenih držav Amerike. Avtori so pa praviloma doživeli embargo glede karijere vse do današnjega dne. Skratka, mislim, da moramo prevrnotiti vrednote, se zavedati, da imamo upravka s totalitarizmom, ki je bil precej hujši, ki je precej hujši od onega, s katerim smo imeli menda upraviti v socializmu. In partizanski skok na splet, na množično financiranje s to knjigo. Ja, zdaj pa to. No. Mogel sem ta vod povedati, no, ker še to bi mogoče povedal. Knjiga, ko je če si dovolj malo poslušitve, ko je knjiga napisana, je to 10% približno dela in takšne so običajno tudi tam teme. Ko je pripravljena za tisk, je recimo še 10%, torej vas uredniški proces in tako naprej. Ko gre, približno na tretjini smo, ko knjigo naredimo in dobimo stiskarne. Potem nas počaka še dolga pot do bralca. To je pa najtežja pot, poti so monopolizirane po vsem svetu, mednarodno je zelo težko distribucijo. Jaz, ko sem začel na vdušanju, svoboden trg, ne vem kaj, smo imeli prve knjige, ki smo jih delali v angleščini, 70% ti vzame za začetek samo za distribucijo, kar pomeni, da je tako nemogoče. Smo pa času elektronske knjige, ni naključe, da elektronska knjiga obdavčena po vse Evropski uniji po najvišji dovoljeni davčni stopni. Čeprav je za majhne jezike, ki so imajo tako majhno številko pripadnikov kot Slovenija, to pravzaprav velika priložnost. Namen tega crowdfundinga, ne samo podpreti projekt avtorja in cel tim, ki je zraven delu, in pa tisk knjige, ampak v največji meri za pač globalno promocijo te knjige, ki je danes možna, je možno izvajati prek socialnih omrežij in tako naprej, s čimer bomo lahko dosegli tudi bralce v Indiji in na Japonskem, osebno verjamem, in tudi mogoče bo pa, ne vem, pastir v Massachusettsu ali kje že, tudi mogoče ga bo zanimal, ne? Ker te zgodbe so globalne. To so take zgodbe in to dobro napisane knjige so tudi v Združenih državah se hitak noben ne bi upo narez, če pa že bi to išlo 500 izvodih in nihče ne bi o tem govoril. Isto mislim, da v Angliji, Florence Hartmann, ki smo jo danes omenjali, so jo po izidu teh izjemnih knjig ponižali tako, da je na socialnih prispevkih, a ne, ponižana do konca in to bi se zgodilo tudi Evi Žuli, ki mimo grede je bila preiskovalna sodnica v eni največjih povojnih korupciji v povojni Evropi, kjer je dokazala več 100 milijonsko utajo davkov med naftnimi karteli Elf in pa francosko vlado, ne? Torej, ker kaže, kako visoko profesionalni lopovi so to pravzaprav, ki gledamo vsak dan na ekranih, ne? In ki so jih grozili smrtjo in smrtjo njene hčere in tako naprej in se je pač, dobro, zdaj evropska poslanka in odvetnica, vendar je pa zame to prva avtoriteta boja proti korupciji. Ona je tudi svetovala islandski vladi, kot veste, so več kot 90 bankirjem, so jih na zatožno klop, mislim, da jih okrog 10 tudi odsedelo. Sam sem se zelo prizadevil, da bi slovenskemu tožilstvu lahko, vendar ni bilo nobenega interesa na strani slovenskega sodstva in tožilstva, za kaj takega, kaj ti sode tem kriminalcem je zelo težko, ker to so najbolj omikani, urejeni, šarmantni in izobraženi ljudje, praviloma. Torej, crowdfunding, mi smo se odločili za Indiegogo platformo. Na tem mestu bi pravzaprav mogla ali Sabina Tavča ali pa Jerica nastopati ali pa Andreja, ker vejo dosti več o tem. Tukaj pravzaprav sem jih prosila, da jaz njihov vlogo prevzamem, ker so one upravljale skupaj z Matejem in ekipo velik delež. Del tega sve tudi ekipa Tomzija in Jaka Babnika, ki so pripravili tale film in pa tudi tizorje, ki jih boste videli. Torej,
ravno ob 19.00 tam nekje smo objavili, končno uspeli objaviti projekt na Indiegogo. Bomo videli, kako se bo to obnesel, ker v Sloveniji tudi veliko davčne nedorečenosti okrog tega. Ne? Recimo kolegi iz Laibaha so mi povedali, pa so zbrali 50 tisoč, da so samo tretjino na koncu res uspeli porabiti in da nikoli več se tega mogoče ne bi šli več, ker je ogromnega tudi administrativnega dela in tako naprej in nedorečenost pravil, ne? Tako da smo nekako le prekarci vsi skupi. Kaj pa je cilj? Kam spraviti knjigo, recimo tudi preko crowdfundinga, ja. Ne samo do bravca, nekoga, ki ga zanima, ja. Posameznika, ja. Tudi knjigarne, knjižnice. Absolutno. Osebno, ko ga gledam, je to, da zagotovimo sredstva za tam, ki jih ponavad zmanjka in to za promocijo knjige. Ne? Na načine, ki jih danes tehnologije omogočajo globalno, tako da bi dosegali tiste ciljne publike in tudi seveda medije, in, ki jih to zadeva in jih zanima, potem pa tudi vse ostale. Naš cilj je seveda se povezovati z neodvisnimi založbami po svetu in zagotoviti knjigi distribucijo. Treba povedati, da danes zelo težko v kapitalizmu. Drugače pa lahko prispevate že z 5 evri, zato dobite online hack, kako se temu reče, pač internetni objem strani naše ekipe, 10 evrov, mislim, da je že elektronska knjiga, potem se to stopnjuje, potem nekje kmalo obljubimo tudi podpis avtorja, nekje pri 20-25 evrih tudi boste navedeni v knjigi na koncu knjige, lahko prispevate tudi tja do, zdaj bom preskočil, mes vem, da je tudi majca, pa hardcover special, torej posebna posebna edica, besedi izdaja, se jaz osebno izogibam, ker nomen je stomen in v bistvu smo ugotovili se, da reči, objavimo knjigo, ne jo izdamo. Ne? Ta izdajalstvo je tako malo, ne? Mislim, mene ta beseda vedno zmoti. Ali pa priobčimo. Ja, skratka, za tisoč dolarjev pa menim, da že boste tudi na platnici navedeni, s tem, da to mislim, da lahko sem, da so lahko največ trije, drugače naš ciljni budžet je 10 tisoč dolarjev, ki je nekako minimalen, no. Želje so pa seveda dosti več, če bomo res hoteli nekaj narediti. Sem pa vesel, da to je en prvih tovrstnih projektov v Sloveniji. Tisti, ki malo spremljate, veste, da na področju založništva vse več odličnih avtorjev in tudi založb se oblača na te platforme. Nekatere so se tudi specializirale prav za knjige. In da se tam dogaja zdaj neka mala revolucija, da se tudi te veliki bojijo. No. Vsekakor pač dela danes kot neka svetovna distribucijska omrežja ali Random House je skoraj nemogoče. Politična korektnost je pa tako, mislim, predpogoj, preden sploh smeš prestopati vrata. Ne. To, koliko je projekt kapitalsko zanimiv, je šele na drugem mestu. Ne. Tu pa tam dovolijo kakšnega čomskega ali pa tako, to je pa nekak, tako da v bistvu, evo, to je to z moje strani, jaz bi pa zdaj kar šel, če lahko. No, si nas pidira, ne, tako da res, Rok, jaz bi se ti zahvalil za trud. Tlele pa, nas pa kar don začenjamo, nas pa kar delo čaka, tako, 2 meseca smo rekli, ja. Končni cilj je tudi 27. januarja se projekt izteče, takrat bomo tudi predstavili pravo, končno knjigo, a ne, ki bo malo drugačna. Od te čakamo, v mestnem času pričakujemo še dodatne odzive strani razno raznih bralcev in tudi javno mnenjskih voditeljev. Naslovnica bo najbolj šlih obratno, črna, ne, kakor se kaže. No, bomo videli. Skratka, takrat se najkasneje vidimo, pa bomo poročali, koliko smo uspešni, pa povem, da med tem že tudi druge projekte pripravljamo tudi v tej smeri. Bomo videli, no. To je pač orjemo ledino, pionirski projekt, ampak daj, da nam kaj, se moramo, ni časa, da se zmeni, kako je za danes, kako je rečen, knjige ste prinesli, ne? Ja, tamle so, v bistvu, 48 knjig imamo sabo, tako da lahko, to so bile čist posebna, evo za tiste, Prva izdaja, čeprav zelo pregledana, skoraj brezhibna. Tri napake smo najdeli. Tri, dobro, 28 je to. Nič, zero tolerance. Pa še to bi mogel povedati. Ja. Danes vidimo, da ni več nobenih stricev pa tete iz ozadnje, ampak smo mi to sami. Torej, postanite strica ali pa teta te knjige, no. To vabi. Hvala. Torej, čeprav zastopam, danes je tako, da so prostovoljni prispevki, a ne, Rok, so prostovoljni prispevki, pa kdor da
to ceno, a ne, koliko je... 24,95. Dobi knjigo, a ne, kot, a ne, kot dar, a ne, ni to prodaja, ampak je prostovoljni prispevek, zelo on pa dobi knjiga, a sem prav rekel, a ne, ne vem. Če pozabemo nekak na ta način tudi pač množično financiranje, preke Indiegogo, spletne strani tudi poteka, za vsako donacijo, kot je rekel Rok, minimalno 5 evrov, je že pač tisti, ki donira, donator, dobi neko darilo. Do 1500 evrov. Drugač pa lahko pa tudi že zdaj objem za 5 evrov. Začnemo tako. Dodatek še. Zdaj me kolegica upozorila, pa je zelo spletno zelo izobražena. Da pravzaprav, kje sploh to najdete, ne? Bravo. Na Facebooku, če lahko spremljate sanje, pa pač novo izbarjeno stran, ravno kar Patriotism for sale. To je en vir, drug vir je naša spletna stran sanje.si, sanjepublishing.com, tam še nima pa po kratkem. Skratka, spremljite nas, lahko pa tudi nekaj uspeha, na Indiegogo je vsak dan 300 projektov objavljenih in je zelo težko najdeti. Skratka, če poznate ime projekta, to je pa Patriotism for Sale, nas lahko tudi direktno na platformi najdete. Takšen, kot je naslov knjige. Mi bomo to vsekako obveščevali in vas tudi prek naših novičnikov in tako naprej obveščali, če želite, lahko mail, svoj mail pustite tam, to je Vito tu pred vrati, bomo zapisali in vas bomo obveščali. Ja, potem pa plačaš ali s kartico, ali z... Ti si pa donator. In dobiš nekaj za to, ali? Ja, se zdaj tukaj vprašanje, ne? Ker mi v zameno damo knjige in se izkaže, da na konc koncev gre za neko upravljeno storitev, tako da prava donacija to ne bo, kot jaz razumem računovodstvo, sem se kregal med sabo, še ne vem kaj to, še mi bomo sigurno mogli davek od tega obračuna. Ja, kako pravi cesarju, kar je cesarjevega, jaz tle, pa da v gori, ne vem. Kaj pa piše na tisti rdeči, ki sem videl tamle? Kva je to gore? To je pa v sloveščini, tako kot si želel, ne? Aha, ne, šestih imamo. Aha. Tale konkretno je... Podprite boj proti korupciji na Indiegogo, internetna stran. Ok, no. Ja, gor je tudi, gor je tudi, torej, URL, URL, skrajšan, sem še zmeri zelo kompliciran, ne vem, če se bo komu dal to pripisovati, mogoče, da pofotka kdo tega projekta, no. No, ker jaz ne vem, ker zdaj, to je, se pravimo, iz rok v usta, kot se reče, no. Ampak če tipka kdorkoli, Patriotism for sale, pa... Aha, čakaj. Ups, pardon. Evo. Aha, ok, ja, pač to je tak, ja, https, igg, ok, slash, no, glavno, glavnem, na Indiji Google poiskali ko Patriotism for Sale, naslov angleške verzije knjige, bolj ali manj sva že vse povedala, Rok je zdaj še enkrat povedal podrobnosti in tudi kako težko je, v bistvu, ne nazadnje, neko knjigo spraviti na trg, ne samo zato, ker je ljudje ne bi brali, ampak gre tudi za cenzuro. Preiskovalno novinarstvo je eno najtežjih vrst novinarstva. Zahteva čas, pritiske. Konkretno pri tej temi imamo zavezo molka, gre za javne skrivnosti, ki več niso take skrivnosti, pa vendarle. Kot sem že začela na začetku, letos rajski papirji, lansko leto panamski papirji, so nam razkrili, kako v svetu izginja davkoplačevalski denar, kako se denar skriva, na kakšne načine, kje. To danes počnejo, ker mediji niso pripravljeni financirati to vrstnega novinarstva, ki traja dolgo časa in je tudi riskantno. Novinari so ne nazadnje, na Malti je bila novinarka zaradi razkriti utaje davkov in korupcije ubita pred kratkim. V Evropski uniji ne govorimo več o nekih tretjih vojnih državah, pa vendarle, ali se preiskovalno novinarstvo, Matej, splača, boš trajal tudi naprej? No, odgovor je da. zdaj, no, pa še to, a ne, zdaj ta zadeva, da ne bi kdo mislil, zdaj pa morate dati denar. lahko tudi širite, ne, po važno je, da se mreži, da se čim več ljudi obvesti, da potem, a ne, če v desetih bo že kaj kapljeno, recimo, no. Kdorkoli ima Facebook profil, ja, Twitter tako, profil, naj širi. Gre pa v bistvu
zato, da knjiga doseže več kot samo slovensko javnost, čeprav tudi za slovenskega državljana ali pa prebivalca, je knjiga v angleščini zanimiva. Predvsem, kot sem že prej omenila, igra se z butalci, v angleški verziji butalci rabijo že razlago, v slovenski niti ne. Rabijo kontekst. Določene zgodbe imajo tudi malo drugačen kontekst, kot so recimo v slovenski verziji. Mogoče kaka mlajša generacija, ki ni seznanjena, nekdo, ki je danes 20 let star, se mu zdi to zgodovina, tako kot nam druga svetovna vojna. Vsi imajo, bom rekel tako, pa ne da bi, ne, da bi, ne, da bi potuhojem dajal, no? Ampak se ti si še mlada, ti ne prideš v poštev, a ne? Recimo, ko sem študiral, me nič ni zanimalo od politike, nič, a ne? In tudi študente naj druge stvari počnejo, ko bojo malo, pa ne, da bi, ne, boh ne de, da bi jaz koga podceneval, ampak se mi zdi, da za, enostavno jih nočem obremenjevati. Ko mi je nek na Primorskem en profesor na srednji šol prosil, če prišel predavati dijakom, sem z, bom rekel, odklonil, no, in zelo jasen sporočilom, da vendarle pustimo dijake s tem, a ne, ker potem, to je politika, to so težke teme, lahko se jim predstavi, ko bojo, pa ne, da bi rekel, ne, to je pa pornografija, tega pa ne smete, ali pa, da bi poj tako jih poskušal na finto, aha, to je pa prepovedan, da jo poj za nalaž šli brati pa kupovati, a ne. Enostavno, pustimo čas v čas, res, tako da, ne vem, raj si preber, ne vem, jaz sem tebi napisal v neko v posvetilu, pa sem ti že napisal. Ja, daj, no, si se preber, zagal. No. Ne, daj, a sem tebi, daj, sam ja. Sam povej, no. Ja, ne vem, jaz sem mislila, da si mi napisal nekaj osebnega. Ne, poglej, no. No, preber. Dragi prijateljici, ki vede, novinarstvo ni le copy-paste. No, a ne, zdaj živimo v času, ko novinarstvo, bom rekel, to klasično novinarstvo po svoje zgublja na pomenu, ker je dejansko, a ne, vse informacije preveč. Že sam iz svojih izkušenj vem, ko sem bil v Beogradu, je bila vsaka informacija izjemno dragocena. Sem se kar matril, da sem bil eno normalno informacijo, pa ne bo sporočilo za javnost tako drugačno, neformalno, a ne res, da si zbral za eno poročilo, si kar mogel veliko delati. Ne. V Ameriki je bil lih nasproten problem, da je bilo informacij toliko, da sem mu selekcioniral, da je pa na konci svedel, kaj je bistvo, kaj ni bistvo. A ne. In zato v tej poplavi informacij, a ne, te komunikacije, komunikacijske tehnologije, ki je pravzaprav vsak človek sam sebi medij, ki je, a ne, družabna omrežja, sej, hvala Bogu, da to obstaja, ne, ampak v novinarstvo mora jeti, se odmakniti od tega in se jeti nekaj več, a ne. Sej, vemo, kako, kaj pravzaprav ljudje najraj berajo, ampak hkrati pa, vendarle je tisto preiskovalno novinarstvo, ki ima prihodnost. No, zdaj, pred 10 leti tega ni bilo veliko v tem slovenskem prostoru. So bili posamezniki, ki so se dejansko poskušali nekako postaviti nad to, v neko mainstream medijsko sceno, pa niso imeli veliko uspeha. Danes je pa kar veliko že tega. Moram reči, da se razvija in Sem kar, a ne, fajn, no, se mi zdi. Zdaj, jaz se nima siti za preiskovalnega novinarja, jaz sem dejansko zaposlen v zamanje politični, ampak to pa je preiskovalno delo, to je pa kar resno tok in tok truda in a ne, tako da me veseli, da je odziv zelo pozitiven in tudi, da bo tudi naprej, a ne. Zdaj pa, ker si že predolga, ne, sem rekla 45 minut do 1 uro, ampak mi da si rečeva živjo, pa je že 45 minut mimo. Dragi obiskovalci in obiskovalke, ima kdorkoli kakšen komentar, morda na prebrano knjigo v slovenščini, to, kar čakamo, na javni odziv, ali pa mogoče še kako vprašanje? Tudi kritika, karkoli, tudi, kar, a ne, vse bo dobrodošlo. Ima kdo kako vprašanje?
Recimo, mogoče to vprašanje. Dobro, razumemo, vsi razumejo, da gre za različni publiki. Ne? Angleška naj bi nagovarjala neslovenske bravce in bravke, slovenska slovensko. Epilog brez epiloga se konča s pravnim dejanjem, a sem prav, 90. leta, pred osamosvojitvijo glede povojnih pobojev. Angleška verzija se konča s princom teme, pač obrazom te trgovine z orožjem, človekom, ki je politično in drugače odgovoren in še danes zaseda pomembno funkcijo in nekako naša razdor v to družbo, kar tudi ti zaključuješ, da je to njegova glavna vloga. Kako lahko razume ta država ali katerakoli druga družba, že prej smo govorili o zgodovini, to gre za eno zgodovinsko delo, verjetno ga bojo zgodovinarji uporabili, pri tem, ko bodo predstavljali ta sodoben, demokratičen način nekih zgodovinskih poglavij, v katerem sodelujejo vse strani, ne samo tista, ki je državna resnica. Če zaključek poglavja z povojnimi poboji ni prinesel sprave, lahko zaključek poglavja v trgovini z orožjem in, kot praviš, prevarano Slovenijo, ki zahteva. No, ampak te si eno zanimivo vprašanje odprla. Zakaj? Zato, ker se verjetno veste, da je pred kratkem, par dni nazaj, izšla knjiga Zdenka Rotarja, pravi obraz, a ne? Ker on iskreno priznava, da je vedel za povojne. Jaz jo nisem prebral, bral sem predgovor Tineta Hribarja, akademika Tineta Hribarja, ki je nekako mu dal podporo Zdenko Rotarju, ki je priznal, da so pač da je vedel povojnih pobojih, da so se dogajali, da je z njimi, s temi ljudmi se pogovarjal, a ne? In zdaj ta paradoks, v bistvu, koliko je 70 let po koncu, po tej moriji 10.000 ali koliko še več Slovencev so pobili pač zunaj sodni poboji. Takrat se je upravičevalo, z drugimi očmi so gledali, potem se je pa vendarle to jasno, da je šlo to za velik zločin, ki so ga prikrivala. Ne? In zdaj, da nekdo to reče, bi mu sveda rekel, jaz, kaj pa nekaj pa sprej delal, ne? Pa bi verjetno tudi povedal, zakaj je to šele zdaj. Pa, vendarle pa je, jaz bi rekel, mogoče bolje pozno kot nikoli. In tako je, če je ena, ne vem, en dogodek tak na telesu, je kot rana, ki jo poskušaš potem, a ne, prikriti in potem se zagnoji, a ne, potem je to vpliva na ostalo telo in je samo še hujša, ne, in je potem, ne vem, amputacija ali karkoli, bom rekel, prikrivaš to rano, manj jo zdraviš, tem slabše je in to je, po moje, se dogajalo s povojnimi poboji, a ne, in zdaj s tole umazano trgovino z orožjem se je recenzentka Spomenka Hribar lepo tudi rekla, tudi zapisala, razložila v svoji recenziji in tudi prej je nekako rekla tako, da je, če so bili povojni poboji nekako ena rana na telesu levice, so dejansko orožarske afere so nagled na dušo desnici, ne? In prav, da se, ste reži, tudi 25 let minilo in prav, da se to razčisti, da se rana ne gnoji, da se enostavno sanira in da telo pač normalno živi naprej. In s tem namenom, to je tudi eden glavnih namenov te knjige, a ne, kakorkoli je več plastno, ampak to je neka katarza, ponuja se katarza, sej sam ne moraliziram niti ne dosta, ne, zato sem namerno dal ta poskus sprave, ki je vendarle bil do neke mere uspešen med takrat 8. julija v Kočevskem rogu med takratnim predsednikom predsedstva Kučanom in nadškofom Šuštarjem. Mislim, da po Šuštarju zadeva ni šla nikamor, ne, se je samo, a ne, se to, ne, zanimiv, v redu je Udbaš Zdenko Rotar priznal,
v redu, zdaj naj pa še cerkev prizna tisto, tisto kolaboracijo. Ne, to je tisto. V redu, dejte priznati. A ne? Dej, jih prav pozivam, izzivam. A ne? Čas je, da tudi da poslušajo papeža, pa ne, konkretno o tem, ne, da se ne obnašajo tako, kot da se njim, njim pa nihče nič ne more. Ne, ne sme se to. Ne. Tako da pričakujemo odgovor oziroma stališče cerkve do, do, do teh dogodkov, medvojno, predvsem to, a ne, poziv za sodelovanje z proti, ne vem, boje proti brezbožnemu fašizmu, v, v bistvu so se pa z, dejansko z okupatorji povezvala, ne, pa da ne zaidem preveč v zgodovino, ampak vendarle iz zgodovine se da, a ne, marskej iz tega, a ne, v redu, če se ne, ne, ne naučiš, kaj iz zgodovine se potem ponavlja, ne? In če se pa izponavlja, na nič naučiš, potem pa res ne vem, ne? Potem smo pa res, kolikrat bomo šli že na leta, ne? In mislim, da pa Slovenci vendarle nismo tako. V redu, gremo dvakrat, ja, tretjič pa prme duš ne bomo šli, no? Tako, tako da, ale. Hvala. Dejmo kar s tem zaključiti. Matej je optimističen, ne bomo šli tretjič na let. Korupcija naj se izniči. Hvala vsem, da ste prišli. Hvala vsem, da širite in boste širili še glas o knjigi, ki je od 7. zvečer na platformi Indiegogo dostopna pod naslovom Patriotism for Sale. Hvala lepa, donirajte, širite. Pa jaz sem pripravljen tudi knjige podpisati, če kdo hoče, lahko z veseljem. Za 5 evrov pa objem. Hvala lepa za vaše poslušanje. Hvala. Hvala. Hvala.